ki danes skače na svetovnem prvenstvu, pa je najdlje skočil Andreas Kütl, 105 metrov in pol. Tu je Ilja Rosljakov, za njim pa Robert Kranjec. Rosljakov je skočil 94 metrov in pol v kvalifikacijah, tu je trener Wolfgang Steyert, ki odlično dela z rusko reprezentanco, nima denarnih težav. Ja, tudi on čez 90 metrov res redek kot skakalec od tega trenutka naprej in upam, da bo naslednjemu Robertu Kranjcu uspel podoben skok kot v poskusni seriji oziroma v kvalifikacijah, saj je res poletel, videlo se je, jaz sem ga opazoval z trenerske tribune, da ga v drugem delu odnaša in prav tak skok potrebuje sedaj. Luka Šlava,